Letošnja parada učenja je zaradi slabega vremena potekala v zaprtih prostorih, a je kljub temu odlično uspela. Letošnje geslo je bilo Mar mi je. Del tega dogajanja je bila tudi okrogla miza z gostjama, ki jima je mar. Vlasto Nussdorfer, nekdanjo varuhinjo človekovih pravic, sedaj pa svetovalko predsednika države, in Uršo Zgojznik, ambasadorko Parade učenja 2019, Slovenko leta 2018, aktivistko in predsednico društva Ekologi brez meja. Organizatorji Parade učenja, javni zavod Mocis, so si ob dopoldanskem živahnem dogajanju zamislili še popoldanski del, okroglo mizo s posebnima gostjama. Ja, ta okrogla miza v bistvu predstavlja strokovni del letošnje Parade učenja in je v enakem tonu, enake vsebine kot preostali del parade, torej Mar mi je. In smo iskali gostje, ki bi lahko nekaj povedali o tem, zakaj jim je mar, in tudi ostale ljudi navdušile za stvari, da bi jim postalo mar za te stvari, ki jim še morda ni. Gosti sta pa gospa Vlasta Nussdorfer, ki jo vsi poznamo, bivša varuhinja človekovih pravic, trenutno pa v vlogi svetovalke predsednika države, in pa gospa Urša Zgojznik, ona je pa predsednica društva Ekologi brez meja, trenutno kandidira za evropsko poslanko, lani pa je bila izbrana za Slovenko leta 2018. Vsako leto je okrogla miza dodatek dopoldanskemu živžavu Parade učenja. Ja, načeloma je v sami zasnovi projekta Parade učenja zasnovana na ta način, da je sestavljena iz festivalskega dela in pa iz strokovnega dela, ki pa obravnava neko tematiko bolj resne narave. In prav gotovo se je resno potrebno vprašati, zakaj pa nam je mar? Mar mi je za najbližje. Mar mi je za vse, ki so kdaj v stiski, da jim lahko pomagam s svojim znanjem, za domovino, za jutri in za danes. V življenju je Vlasta Nussdorfer opravljala službe, v katerih se je odločalo o ljudeh. Zakaj pa je bilo tam najbolj mar? Vsaka služba je bila posebna. Ko sem bila na tožilstvu, se mi je zdelo, da lahko delam tudi kot tožilka izjemno pravično, pošteno, da tisti, ki je kriv, doseže tudi pravično obsodbo, da imajo žrtve svoj položaj, in to sem si prizadevala tudi v belem obroču. Potem sem bila varuhinja človekovih pravic 6 let, čudne, težke, nemogoče, včasih nerešljive zgodbe, a vendar se mi je zdelo, da lahko premikam, da lahko marsikaj dobrega naredim. Všeč mi je bilo, če je bila država odzivna, če so naša priporočila upoštevali in če so se zadeve reševale. In sedaj sem na novem mestu, in sicer kot svetovalka predsednika, kjer upam, da bom lahko s svojim bogatim znanjem tudi komu pomagala. Morda odšla na kakšen dogodek, kjer bom spregovorila, prebirala pošto državljank, državljanov, ki pišejo predsedniku zlasti na področju človekovih pravic, humanitarnosti in socialne politike, zato sem zadolžena. In seveda, kadar bo možnost in kadar bo želel, tudi predsedniku v kakšnih težkih zadevah svetovala. Zakaj pa je mar drugi gosti, predsednici društva Ekologi brez meja in lanskoletni Slovenki leta, Urši Zgojznik? Meni je zelo mar za okolje, zelo mi je mar za ljudi, predvsem pa mislim, da je zelo pomembno in zelo mi je mar, da se povežemo. V povezovanju je velika moč. Danes v teh časih se mi zdi, da smo ljudje kar malo pozabili, kakšno moč imamo, če se povežemo. Če mogoče navežem na okolje, premalo je, če 5 ljudi reciklira oziroma ločuje odpadke. Če pa to dela 500 ljudi ali pa 5000, pa lahko zares premikamo meje, zares lahko imamo čisto okolico, več priložnosti v gospodarstvu, bolj čiste odpadke. Zelo mi je mar tudi zato, da kljub vsej naglici tega sveta se usedemo, zberemo na kup in pogovorimo o določenih vrednotah. V tem trenutku bi pa izpostavila vrednoto znanja. Znanje je danes še kako pomembno, še kako potrebno, predvsem na področju okolja, nam ga izredno veliko manjka, stvari se enormno hitro odvijajo. Ja, znamo onesnažiti naravo, veliko težje jo je pa očistiti. Znanje danes ne omejujem več na
področje mladih, na področje šolajoče mladine, ampak je izrednega pomena tudi vseživljenjsko izobraževanje, krepitev kompetenc, menjava poklicev je pa pač tista stvar, ki smo ji že danes se to dogaja in je torej znanje tisto, ki ti ga nihče ne more vzeti in ga je mogoče vedno znova krepiti. Navdušena je bila nad sloganom letošnje parade učenja Mar mi je. Vsem nam bi moralo biti mar in to je nekaj, kar nagovarja mene, najbrž vas in nas vse. In se mi zdi, da je potreben ta osebni nagovor. V teh časih odtujenosti je to, da nam je mar, res pomembno. Dajmo se ustaviti in se vprašati, kaj je pomembno, ker nam je mar. Koliko pa nam mora v življenju biti mar za resnico? Zato sem si vedno prizadevala kot tožilka, kaj bi dala, da bi vedela, kaj je res. V poplavi novic, tudi medijskih, včasih ne vemo, kaj je tista prava resnica, kako se dokopati do nje, ali je to, kar nekdo pove res, ali je to, kar pišejo res. Tako da mislim, da je resnica tista, ki te razbremeni. Ko govoriš po resnici, se ti ni treba niti na pamet naučiti, kaj ti, če govoriš to, kar je res, vedno veš. Razen, če si dementen, v starosti in kaj pozabiš. Sicer pa veš, kaj si povedal in pri tem ostajaš. Zato je za mene resnica nekaj zelo, zelo pomembnega. Kot tudi vse življenjsko učenje. Del tega učenja sem pa res že kar dolgo. Kar nekaj je bilo projektov, v katere sem bila vključena. Tudi v časih, ko se ljudje starajo, se mi zdi zelo pomembno, da se še vedno učijo. Odhajala sem na univerzo za 3. življenjsko obdobje, tudi kot varuhinja bila del projektov. Veste, vsak primer je nekaj novega, ne? Vsak dan, ko sem pred nekim izzivom, moram še kam pogledati. So primeri vsakodnevnega življenja, ki jim še nisi kos. In zato se vsak dan znova učim. Učim od ljudi, ki vedo nekaj več. Učila sem se od zaposlenih pri varuhu, ki so bili specialisti za posamezna področja in najbrž se bom do konca. Najbrž se bomo vsi, sploh če poznamo pregovor, ki pravi, ja, kdo pa si želi biti star?